večkrat kdo pove, ja, v Švici tam pa je red, ne. Tam pa vse. To je splošno znano. To je splošno znano, ne. Ampak v praksi je na začetku to tudi za nami bilo težko. Tale red, ne. To je nebroj pravil, kako moraš to, od preprostega parkiranja avtomobila do prehod čez pešce, do... Recikliranje. Ni da ni, tu če v koš daš napačno stvar, dobiš obvestil, drugi dan dali ste pa napačno. Stvar da napačno stvar, tudi na črto parkirati ne prije na misel, komu da bi parkiral, ker bo takoj sankcija in... To so kar se malo čudila na začetku, no. To je tako malo presenetilo, ja. Negativno mogoče bi lahko rekli. Ampak pa čez cel pa le vidiš, ne, da je to sistem tako narejen na osnovi teh pravil in to pa vzdržuje ta nivo celotne družbe. Obnašanja reda. No, mogoče povedal to, da so en red, ena pravila glede vedenja, obnašanja, zelo se upošteva okolico, se pravi, do 10 se gre tuširati, po 10 je mir, od 12 do 1 se ne sme, recimo, kakšna glasna dela delati, travo kositi, sesati, za v nedeljah se ne pere. Potem je pa še druge vrste red, katerega lahko zelo hitro občutiš, če pravil ne upoštevaš, plačevanje položnic. Ti dobiš položnico, moraš jo plačati v 30-35 dneh, če ne plačaš, dobiš po parih mesecih ali po enem mesecu obvestilo, se pravi prvo obvestilo, potem drugo obvestilo čez par mesecev, potem je pa tretje obvestilo. Če ga ne plačaš v par dnevih, pa dobiš betrajbong. Betrajbong je ena črna lista, na kateri si zavedno do konca življenja. Betrajbong pomeni, da si neplačnik. In ko hočeš najeti novo stanovanje, agencija, lastnik reče, prineste mi izpisek, ste ali niste na betrajbongu, ste čisti ali imate črno piko. In ta betrajbong ima zelo tako, vsi se bojimo tega betrajbonga, pridejo položnice, 25 vsi položnice plačati, nočmo betrajbonga, ne, to res tako, kar je ena grozna bolezen. Ampak spoštujejo to vsi, no, pa tudi ni izjemno. Jaz ne poznam primera, da bi kdo komu kaj kam poklical, ej, poslušal, lahko ti to pa meni malo, da ga zrihtaš, pa ne gre, pa kazen policaj, ej, pa deva se, ma nec se nimaš kaj zmeniti, si pač, naredil narobe, sorry. Kazen posledica sledi in točno sve kakšne posledice. Znači, ne bom zdaj jaz na občinu poklical, pa on mu rekel, da pa lej, da je se poznava. Ne, ni tega. Tudi, lih prej, ko si rekla, mir zvečer, pa to ne. Ma tudi na pamet ne prije benbu, da bi kje v strani naselju bili lokali, ki bi se to nedogled, nekontrolirano popivalo. Glasno govorilo. Ma glej, ni to poznamo, kako meni je veliko takih stvari. In to, kar ne morajo najemniki ali lastniki razumeti, da to pač ne gre. Tudi mi, da so bila včasih v slabi situaciji, ne, ali pa kakšni sosedi in smo se pritoževali. Tukaj tega ni, no. Na pamet, zdrava pamet, kaže človeku, da začer moraš spati, imeti mir. Če imaš pa ti ekonomske interese, za bilo kakšno stvar in storitev, je pa to tvoj problem. Naredi jo pa nekje drugije, ne pa tukaj. Ne, tako da, ni tega. Ta red je ena od pozitivnih stvari. Če se ga naučiš sprejeti in ga vidiš kot dobrega. To je naš ekološki otok in če gremo kar po vrsti, je tale ta prvi namenjen za aluminijaste stvari oziroma za pločevinke, tako in drugačne. In ta je najbolj obiskani zaradi pivskih pločevink. Potem imamo tukaj rjavo steklo, zeleno steklo, pa belo steklo, potem še tukaj kontejner za baterije pa olje, tukaj še pa za tekstil. To vsaka hiša dobi na dom vsak mesec ali pa na 2 meseca posebne vrečke, potem daš čisto, pač seveda rabljeno, ne, pa lepo zapakirano notri sem. S tem, da imaš pa točno določeno, kdaj lahko to narediš, od 7 pa do 8 in nedelja pa praznik je pa prepovedano in se kar to držimo vsi več ali manj, no.
Ja, to je tudi vredno omeniti, ko se spominjam, ko so bila še v komende, ko so vsi lokalni bari bili zmeraj polni. Mm-hmm. Ne, te izkušnje tukaj, jaz se nisem videl. No. Mm-hmm. Po šihtu, stokrat sem šel mimo, stokrat je bil avto ob treh tam, ali pa pol treh, pa sem šel ob štireh, ali pa ob petih, ali pa ob šestih športa, če zmeraj isti avti vsi bili tam. Tu nisem pirček, ne. To je kar nekaj več pečkov. Ampak, le, tako je, tega nisem zasledil. Ja, tukaj se gre na pijačo, mogoče lahko razločimo to. Čez teden se ne hodi dosti na pijačo, ker se ve, to je delovni teden, delo imam odgovorno, naslednji dan moram pridati fit. Potem obstajanje zraz Aperol, to je v petek popovdne takoj po službi, se gre na kozarček nečesa. Mogoče dva, ja. In potem se gre domov. Tako. Potem drugi način je petek zvečer na pijača, ampak kakor sem že rekla, prej glede na to, kakšne so cene pijače in hrane v gostilnih barih, zelo dobro premisliš, koliko ja. Boš spil in pravzaprav po mestu ne vidiš tega pijančevanja ali pa zadrževanja v barih. Celo popovdne, cel dan tega tukaj ni, ker preprosto bankrotiraš in ljudje imajo resnično druge vrednote, če zapolne na čist drugačen način. Vse to je v bistvu. So velike športa, stika z naravo, kopanja, ker živimo ob jezeru, poleti. Ja. To se vidi še skoraj pomembnejše kot pa cena, ampak bolj to, da vejo, da če rem na pirček dva, to je to, ne. To ne bo danes spijančevanje, da se ga napijem. Mm. In pa tudi ni slabe volje, ni hude krvi in vsi so zadovoljni, ne? Tako da držimo imamo čist druge vrednote in pogledamo na to. Ja, pri nas je zmeraj aktualna tema bila v Sloveniji urejevanje nekih stvari na javnih inštitucijah ali pa na upravnih enotah ali kakve poslovne stvari, javni, nekdo, ki nek poslovnež, ki ima neko stvar, pa bi rad to predstavil v javnem zavodu, v bolnici ali karkoli že je. Ne? In pa so zmeraj te zgodbe se začele v zadnjih cajtih vedno bolj razširjati o podkupovanju, o onem drugem tretjem. Ne? Tukaj, kot imam je informacije, to področje je zelo ločeno med tem, če ti nekoga povabiš kot poslovni partner na kosilo, na večerjo, na pijačo, je to popolnoma ok. Če pa ti povabiš nekoga z namenom, da že sam veš, da boš mu še nekaj dal, ne, bo pa Švicar kar hitro stal pa rekel, posluši, to pa ne. Mhm. Ker so zelo pošteni ljudje in to je na vseh nivojih. Nekega čist preprostega delavca, ja. Gor do direktorja. Ja. Boče, kar se tiče javnih zadev v Sloveniji, greš, ne vem, po kakšno listino, papir. Nekje so zelo hitri, nekje pa daljši postopek, pa se vprašaš, kaj bo oni delati, zgaj pa toliko časa rabijo, ne? Tukaj v Švici se pa to naredi takoj. Ne vem, pokličeš k zdravniku, sicer je malo drugačen sistem, tukaj pokličeš k zdravniku, takoj dobiš termin. Tudi recimo mi v službi pišemo bolniške, takoj dobiš, ne? Tukaj ni prelaganja, ja, nekega izmikanja, imamo pa zdaj toliko dela, da ne moramo. Ne, ja. Stvari se res naredijo takoj. Tako in tudi ne rabiš zaradi tega nič tistemu dati uradniku, da bo kaj hitreje, ker on zaradi družbe, ki take kot je in vrednot, ki so v državi, bo tako je tako narejeno, čim hitreje, kaj se da. Prešč čelade. Slabo, slabo.